Nikoli to prosi. In pripravljeni so. Nemška toga, Harleki. Nemška toga, modre barve. Kavkaški očar. Srednjeazijski očar. Kratkodlaki bernardinec. Dolgodlaki bernardinec. Črni ruski terjer. Tornjak. Mastiv. Argentinska doga. Nova fondanec. Kraški očar. Veliki švicarski, planšarski pes. Longaržan. Tibetanski mastiv. Tosa. Brazilska fila. Mastino napoletano. Nemški boxer. Veliki šnaucer Torsov, veliki šnaucer Črne barve, srednji šnaucer Poppersov, srednji šnaucer Črne barve, prtljikavi šnaucer Poppersov, prtljikavi šnaucer Črne, prtljikavi šnaucer Črne srebr, ter prtljikavi šnaucer Črne barve, Pič, Šarpej, ter kot zadnji Pavešči Buldog. Thank you.